živijo. No, kot ste videli, smo včeraj uživali na plaži cel dan. Dolgo nismo ostali en dan na istem mestu in res je bilo tako lepo, da se nam ni dalo sploh premakniti. Pa res je bilo lepo vreme. Tako da, ja, niso vedela, da ima Latvija tako lepe plaže. To je bila res en najlepših placov v bistvu do zdaj na treku. Res. Zdaj se pa peljamo naprej proti enim utrdbam iz druge svetovne vojne. Ob morju so na plaži v bistvu podoben kakor v Franciji sva že videla, samo da teh mini so Nemci naredili. Tako da upam, da bo zanimiv, bomo videli. Gledali zdaj te bunkerje, pa malo sva se bolj podučila o njih, tako da zdaj veva, da niso bile izgrajeni med drugo svetovno vojno, ampak že v carski Rusiji, tako da ta informacija je bila napačna. Ja, zgradili so jih že v 19. stoletju, potem so pa leta 1908 spremenili svojo strategijo in jih niso več uporabljali. Ja, in pa vse tudi zaradi tega, ker niso bile v uporabi, ampak stale so pa še zmer tam. So jih na začetku prve svetovne vojne so jih hoteli porušiti in so jih minirali, zaradi tega, da jih ne bi Nemci dobili nikoli v svojo prid uporabili. Ja, tako da zaradi tega, ker so jih takrat zminirali in zaradi tega, ker je pač erozija na plaži, so take, kot so, pač porušeni, vsi so te bunkerji prevrnjeni, ampak jih je pa res ful veliko in je kar zanimivo se med njimi sprehajati. Tudi poricani so in tako. Ja, pa zidovi so res tako meter pa pol, po 2 metra široki ponekod. Ja, pa lepa plaža je zraven. Dobro jutro, mi smo že s prehoda, tukaj smo šli po eni poti ob jezeru Liepaja, še en stolp razgledan je bil vmes, tako da je bil kar fin jutranji sprehod. Zdaj gremo pa v zapor, ki je edini odprt zapor v Evropi, iz njega je tudi nikoli nihče ni pobegnil. Edini vojaški. Vojaški zapor, ja. Ja, je kar zanimiv, imaš različne opcije, lahko greš na vodenogled, ker bo šla midva. Drugače pa lahko tudi prespiš v hotelu, v celici. Lahko pa najbolj ekstremna opcija, da tam prespiš in pač si v bistvu zapornik, tako da pač igraš zapornika in čuvaji ti prinesejo zajtrk in pač, ne vem, neka predstava je, najbrž te kaj kaznujejo ali pa kaj, ne vem točno. Na začetku moraš podpisati, da se strinjaš z celim šovom. Ja, tako da najbrž je kar creepy, ampak po moje zanimiv. Sva si ogledala na zapor, ker nam je bil kar všeč. Bil je tak, je govoril, je bil oblečen v stražarja, tako da je bilo zelo pristno. Bila je dosti velika skupina drugače, ampak so bila midva edina angleško govoreča, tako da je samo za naju mogel prevajati. Ja, drugače smo zvedeli kar veliko zanimivosti, da je to recimo na začetku zgrajena ta stavba, da bi bila bolnica, ampak pol jim je primanjkovalo institucij, kjer bi vojaške zapornike lahko zaprli, tako da
so jo preuredili, so naredili noter 36 celic. Lahko vsaka celica je imela okoli 4-5 ljudi, tako da okrog 200 ljudi, zapornikov je bilo naenkrat zaprtih not. Če je bila pa potreba, pa lahko tudi več, saj pač zgornje meje ni bilo. Lahko so dali tudi 50 ljudi v eno celico. Drugače pa celica je imela noter eno leseno dilo na tleh, na kateri so spali brez polštra, česarkoli na njej. Mogli so jo si vsak dan sab prinesti iz nekega skladišča. WC je bil samo en, oziroma kopalnica je bila samo ena v enem štuku, se pravi za 100 ljudi je bila samo ena kopalnica, ki so jo odprli 2-krat na dan, ob 6 zjutraj in ob 9 zvečer. In takrat so imeli vseh 100 ljudi 30 minut, da so opravili svoje, se pravi 1 minuta po pol je imel dovoljenje en človek biti na WC-ju. 2 WC-ja v eni kopalnici sta bila, ja. Ni bilo veliko placa. Tako da ja, kar grozen, bi rekel. Kot vidite, se vozimo po makadamu že 20 km, ker nočemo iti na glavno vejo med Latvijo in Litvo. Danes gremo v Litvo, zato ker bi mogla test delati, ampak nama malo ni do tega. Tako da upamo, da nobenega ne bo in da bo tako, ko smo prišli v Latvijo. Koliko imamo pa še do meje? Še 9 km bo to. Držite pesti. Kot vidite, smo v Litvi. Ja, čisto je bilo čuden. Če ne bi imela označen na Mapsih, sploh ne bi vedela, da so prišla v Litvo, ker ni bilo niti unga znaka, da je Evropska unija, Litva, Republika. Samo en stebriček je bil in gor je Litva pisalnik.